Takole, še enkrat lepo pozdravljeni. Tokrat na tretjem Zoom predavanju Združenja bolnikov z cerebrovaskularno boleznijo Slovenije. Danes je z nami gospa Patricija Širca-Ule. Ona je uradno, če sem prav videla, profesorica specialne in rehabilitacijske pedagogike, ampak v glavnem je logopedinja, ki je zaposlena na Uri Soča, menda že skoraj 8 let, ne? In dela na oddelku, prav na našem, za rehabilitacijo po možganski kapi, tako da se srečno, dnevno srečuje z ljudmi, ki imajo afazijo in motnje požiranja. Tako da danes bo imela predavanje z naslovom Motnje požiranja po možganski kapi. Kaj lahko naredim sam? Torej, ne vem, gospa Patricija Širca-Ule, jaz bi prosila, da vam dam besedo in da poveste, kar ste mislili danes. Po predavanju, ko ga bomo nehali snemati, bi pa še bili na razpolago za kakšna morebitna vprašanja. Izvolite. Hvala za besedo. Lep pozdrav tudi z moje strani. Torej, danes je moj cilj tega predavanja v bistvu tako, da se malo pogovorimo, izobrazimo o motnjah požiranja, ki nastanejo kot posledica možganske kapi in predvsem, kako si lahko pomagamo sami. Takole bo šlo, v redu. Zdaj, za prvi slajd sem si izbrala tole, bom rekla, našla sem sliko na internetu, pač motnje požiranja se imenuje z drugo besedo tudi disfagija, kot vidite. Všeč mi je bilo pa predvsem to, ker je okrog nje toliko besed, bom rekla, kaj vse lahko povzroča disfagija, se pravi od nekih, bom rekla, če pogledamo na hitro, zdaj sicer je v angleščini, ampak vseeno, od bolezni, se pravi rakov, tumorjev, operacij, nevroloških stanj, potem stanj povezanih z nekim, recimo, želodcem, potem kaj vse je vključeno zraven, a ne, recimo, ezofagus, to je požiralnik, pa pač v bistvu, pač neka zelo en velik skupek nekih dejavnikov, ki pripeljajo do motenj požiranja, je tukaj nekako iztrnjen. Zdaj, preden začnemo sploh govoriti o motnjah požiranja, moramo najprej na začetku par besed reči o požiranju samem. Zdaj, tukaj sem vam pripravila nekaj zanimivosti, ker se mi je zdelo, da je zelo zanimivo, da ljudje požiramo kar 900-krat na dan, od tega 400-krat sploh ne jemo, se pravi, požiramo samo slino. Požiramo tudi med spanjem, sicer takrat veliko manj, ampak kljub temu nekak 3 požiranja na minuto. Vemo, da je požiranje refleksno pogojeno, nanj sicer lahko na začetku malo vplivamo, potem pa več ne. In v sam proces je vključenih kar 22 parov različnih mišic. Se pravi, to so mišice, ki morajo skladjevati tako, ko pravimo, ko 1 ura. Se pravi, točno določen čas se mora vklopiti 1 mišica, ker drugače se cel sistem poruši. In s starostjo se večina ljudi sooča z določeno stopnjo težav pri požiranju, se pravi, da tudi sama starost vpliva, ne glede na to, ali je kakšna bolezen zraven ali je ni. Zdaj, požiranje poteka v večjih fazah, nekako jih delimo na osnovne na 4. Se pravi, oralna faza, to je tisto, kar se dogaja v ustih, se deli na oralno pripravljalno fazo in potem na oralno transportno. Zdaj, to se sliši zelo učeno, bom povedala bolj po domače. Oralna pripravljalna je tista faza, ko mi ugriznemo, damo požirek oziroma nek grižljaj v usta in začnemo mleti, žvečiti z zobmi. Jezik ob tem grižljaj oblikuje, se pomeša tudi slino in ko nekako mislimo, da je čas, da to pogoltnemo naprej, se začne odvijati oralna transportna faza. To je tisti moment, ko bi mi v bistvu stisnemo lica, nekak jezik se postavi v položaj, da bo grižljaj potisnil nazaj in v bistvu na tak način grižljaj potisne proti žrelu. Zdaj, tile 2 fazi, se pravi oralna, pripravljalna.
ta prva faza je v celoti hotena. Jaz se sam odločim, koliko časa bom žvečil, koliko časa bom hrano imel v ustih, a ne, koliko časa se mi zdi, da bi jo okušal, karkoli. Potem, ko se začne transport, sprožim ga sam, se pravi, ko se odločim, da bom pobotnil to naredim, potem pa se tukaj v transportni fazi začne odvijati že refleks. Se pravi, v določeni fazi jaz tega grižljaja več ne morem zadržati in gre naprej v faringalno fazo. To se dogaja na nivoju žrela. Se pravi, to je ob nekem sopotju, bom rekla, dihalnega in prebavnega trakta. Pravi, v tem nivoju imamo žrelo oziroma požiralnik in grlo. Zdaj, takrat, ko jaz pogoltnem ta grižljaj proti požiralniku, vsi ti senzori, živci, mišice zaznajo, da hrana, da grižljaj, tekočina prihaja proti požiralniku in opozorijo grlo, da se mora zapreti, da se umakne, da potem lepo grižljaj zdrsi v pravo, bom rekla, v pravo cev v požiralnik. Ta faza je popolnoma refleksna, na njo ne morem več vplivati in tako naprej, v bistvu se nadaljuje tudi v požiralnik. Ko tale grižljaj vstopi v požiralnik skozi sfinkter, se pravi, ko se ta vrata v požiralnik odprejo, se sproži ta dva taka peristaltična vala, ki hrano tako lepo zmolzita dol do želodca. In zdaj, kot vidite, te faze sem jih razlagala zelo na dolgo, zgodijo se pa zelo hitro. A ne? Ko jaz grižljaj dosti prežvečim, oblikujem ga, pogoltnem in v bistvu kar zleti nekak do želodca, bi se reklo. In zato, kot sem že prej rekla, je potrebno kar veliko usklajenost delovanja mišic, živcev, se pravi motorike, to, kar delam in to, kar občutim, se pravi senzorike. Zdaj, če na katerikoli fazi se nastanejo neke spremembe, bom rekla, ali da kaka mišica malo zakasni, da je občutek spremenjen, pride do motenj požiranja. Se pravi, motenj požiranja na široko lahko imenujemo kot neko spremembo, ne glede v katerikoli fazi požiranja. Zdaj, motenj požiranja so lahko posledica različnih stanj. To pomeni, da lahko že na lokalnem nivoju, ko imamo slabše zobovje, se veste, ko nas boli zob ali pa ko recimo jih ni zob, pa že teže žvečimo, je neka sprememba v samem požiranju. Potem, motnje požiranja so lahko posledica poškod, lahko je bil udarec na katerem koli mestu, pa že zaradi tega potem teže požiramo. Potem bolezni, kot veste, angina, če jo imamo, se tudi teže požira, lahko tudi takrat govorimo o motnjah požiranja. In ne nazadnje tudi nevrološke okvare, ne, kot je recimo kap, o kateri bomo danes malo več govorili. Zdaj, motnje požiranja so lahko prehodnega tipa, lahko pa so trajne. Kot veste, verjetno po možganski kapi je kar značilno, da recimo takoj na začetku se določen procent ljudi kar srečuje z motnjami požiranja, ampak sčasoma te težave izzvenijo. Lahko pa tudi ostanejo. In če nismo pozorni na vse te znake, ki bom zdaj v prihodnje naštela, se lahko v bistvu stvar kar zakomplicira. Zdaj, če se osredotočimo na možgansko kap, kaj so tisti dejavniki tveganja, ki lahko še dodatno spodbudijo same motnje požiranja? Ta prva stvar je nesamostojnost pri hranjenju. Nekateri ljudje pač zaradi različnih ovir, ki jih kap sama prinese, ne zmorejo sami nositi hrane v usta. To pomeni, da imam jaz pred sabo nekoga, ki diktira tempo, ki diktira, kako bo velik grižljaj, ne? V bistvu je on tisti, ki vodi samo požiranje. In zdaj, če jaz njemu ne morem slediti v tem tempu, da moje telo pač ne zmore biti tako hitro, ne more obvladati velikosti grižljaja, da ne občuti te hitrosti, lahko pride do nekih težav. Recimo se hrana začne zaletavati. Potem druga stvar, ki je slabša pozornost in koncentracija. Veste, da po kapi je včasih kar težko slediti vsem tem grižljajem, ki se dogajajo v okolju, recimo tam sem pogovarja, tam ena muzika igra, televizija
in potem še zraven jest. A ne? Zdaj, pri samem hranjenju ponavadi moramo biti kar bolj pozorni na to, kako umašamo usta, kaj umašamo, na kakšen način. Zato je fajn, da je tudi okolje bolj mirno. Zdaj, motnje vida. Ni to zdaj v smislu, da slabše vidimo, ampak v smislu, da recimo pride do izpada vidnega polja. A ne? Recimo, da določenih stvari na določeni strani ne vidimo. Lahko prihaja tudi do neglekta, se pravi, da zanemarjam eno stran, pa čeprav jo vidim. In to potem recimo vodi v to, da osebe ne pojejo vsega, da pustijo en del na krožniku. Ta četrta stvar, ki je meni zelo, zelo, zelo pomembna, so težave z zadrževanjem primernega telesnega položaja pri hranjenju. Se pravi, ko jemo, je zlato pravilo, da smo čim bolj po končnem položaju. Bolj smo v ležečem, več je verjetnosti, da bo šlo kam, da bo šel ta grižljaj tekočina v napačno cev in bo prišlo do zaletavanja, do kašlja, do vsega neljubega, kar si ne želimo. Tako da osebe po kapi težje vzdržujejo položaj, ampak res to zelo spodbujamo, da nekako se namestijo v pravo pozicijo, ko se je. Potem naslednja stvar je hitra fizična utrudljivost. Sami veste, da se v bistvu po kapi hitreje utruješ. Zdaj recimo, da si imel ti pred hranjenjem, se pravi recimo pred kosilom, neko malo bolj zahtevno, ne vem, bom rekla, ali fizioterapijo, ali da si šel na nek daljši sprehod, znate vplivati tudi na kvaliteto samega požiranja. Tako kot se utrudi roka, noga, se utrudijo tudi mišice v samem požiralniku. Ne? In zaradi tega lahko pride do tega, da boste malo dlje jedli ali pa da boste težje spravili hrano, bom rekla, dol, pa da se bo mogoče malo povečala možnost, da se zaleti. Naslednja stvar, zelo pomembna, oralna higiena. Vse raziskave, tako ko jih zdaj v bistvu berem v člankih, govorijo o tem, da če je v ustih slaba higiena, se pravi, da je jezik obložen z oblogami, zobov je tudi tako bolj, bom rekla, slabše, je večja možnost za aspiracijo slabih bakterij, ki nastanejo v ustih in na ta račun si v bistvu oseba lahko pridobi oziroma nakoplje kar neko pljučnico. Ne? In seveda pa hranjenje po sondi, zdaj to so to tiste, ki so v bistvu res nekako bomo rekli, da hranjenje preko ust ne gre, imajo vstavljeno bodi si nazogastrično sondo ali pa gastrostomo, tam je tudi večja možnost, da se zraven še kaj zaplete. Zdaj, same motnje požiranja, kako se kažejo? Če smo prej govorili o dejavnikih tveganja, smo zdaj že tam. To vidimo, da oseba ima določene težave. Kako to opazimo? Ta prva stvar je izogibanje določenim vrstam hrane. To se mi zdi, da v bistvu se dogaja ne glede na pridružene bolezni, tudi starostjo, če gledate, se osebe zmer bolj izogibajo recimo suhi hrani. Ne bojo to piškoti, kak bolj trd kruh ali pa na drugi strani solata. Osebe pač to prenehajo jesti, ker pač z nekega razloga ali težko prežvečijo, da težje oblikujejo grižljaj ali pa potem po požiranju imajo občutek, da niso mogli dol spraviti. Potem, ena taka zelo vidna stvar je iztekanje sline, hrane, tekočine iz ust. To se ponovadi zgodi takrat, ko je ena stran obraza slabša, motorično, se pravi, da težje zadrži ta ustnični stik, no, ni popoln in pač na ta račun potem izteka iz ust. Potem naslednja so težave z žvečenjem, se pravi, tudi če je recimo ena stran obraza slabša, tista stran tudi težje sodeluje pri samem žvečenju, tudi jezik je morda malo težje gibljiv v eno stran, pa težje oblikuje grižljaj. Potem pa še na račun tega posledica mogoče zdravil, da je pa manj sline. Ne? In tudi na ta račun se težje grižljaj oblikuje. Potem po samem požiranju lahko v ustih ostane hrana, zdaj, ali zastaja v tistem delu, ki ga slabše občutimo, pa jo jezik težko spravi nekam naprej. Potem, naslednja je, da hrana tekočina lahko zatekata na nos. Se pravi, da mehko nebo ne tesni
Takrat, ko jo spogoltnem, se ne dvigne, ampak ostane spuščeno in tako v bistvu tekočina, še raje kot hrana, zateče na nos. To lahko opazite, ko se ljudje dostkrat nos brišajo med tem, ko jejo. A ne? Potem sem že rekla tako prej, pač v kombinaciji z ogibanjem določeni hrani, osebe dostkrat poročajo o občutku, da kakor da je tukaj nekaj ostalo, en tak cmok, tudi ko požirajo, da težko dol spravijo ali pa da kar tukaj stoji, pa da šele čez nekaj časa gre naprej dol. Lahko se soočajo z bolečinami ob požiranju, potem pa taka zelo očitna stvar je kašelj. V redu dušenje, bomo rekli, je zelo v majhnem procentu, ampak kašelj je pa kar taka značilnost, ki jo v bistvu opazimo. Največkrat se dogaja pri požiranju kakšne tekočine, pa morda tudi pri kakšni juhi. Potem druga stvar, jaz pravimo temu moker glas. Se pravi, to je tist, ko oseba pogoltne, pa kar nekaj žugori v glasu. Slišiš, da glas ni čist, pa ne? Pa imaš kar občutek, da bi mogel mu reči, no, dej zakašljaj malo, da gre to ven. Potem, kaka nenadna, mislim, nenavadna izguba teže, oseba hujša, pa v bistvu ne vemo zakaj. In nazadnje je to tudi pljučnica, kot sem pa že prej omenila, se pravi, lahko je zaradi slabe higiene, lahko pa zaradi zatekanja tekočine hrane v pljuča. Kar je pa zelo resno zdravstveno stanje. Zdaj, če teh moten ne zdravimo oziroma na nje nismo to posredotočeni, se pravi, prva stvar, ki je kašelj. Se pravi, moti me, tekočina hrana je prišla do grla, ampak moje grlo je to občutilo in zato sem začel kašljati. Po eni strani je to dobra stvar, ker je to obrambni mehanizem, pomeni, da ta hrana pijača ne bo šla v pljuča. Problem je, če jaz tega dne občutim, moje grlo tega ne zazna in gre ta hrana tekočina v pljuča. Zdaj, če je kašlja več pri vsakem požirku, pri vsakem grižljaju, se oseba začne izogibati hrani. Bom rekla, zmanjša se apetit, posledično vodi v slabši vnos hrani v telo, kar vodi v podhranjenost. Na drugi strani, če se mi zaletava tekočina, manj pijem, in pride do dehidracije. Na splošno se kvaliteta življenja zelo poslabša. Zdaj pri resnih težavah s požiranjem, pa kot sem že večkrat omenila, se pa lahko zgodi aspiracijska pljučnica, ki pa zelo poslabša potem zdravstveno stanje. Ampak v redu, ni vse tako črno, kot se vidi na prvi pogled. Tukaj smo zato, da se naučimo, kako si lahko pomagamo. Strategij je več. Zdaj, takole je. Bom rekla, tisti, ki so res take težave, da bom rekla, da jejo po sondi preko stome, ponavadi prej ali slej pridejo tudi do mene, do logopeda. Zdaj, tiste lažje, bom rekla, s katerimi se pa kar nekak večina sooča, pa v bistvu oseba lahko naredi veliko sama, zato da si izboljša razmere. To prva stvar je prilagoditev položaja grižljaja v ustih. To pomeni, če imam jaz eno stran v ustni votlini slabšo, jo slabše občutim, grižljaj je enostavno, ali si položim mogoče, recimo, če je slabša desna stran, si položim bolj v levo, ali pa mogoče malenkost bolj zadej, da lažje prežvečim in da lažje pogoltnem spravim hrano naprej. Potem kompenzatorni položaji, to so položaji, s katerimi v bistvu vplivamo na sam potek grižljaja, se pravi samo pot, kako bo grižljaj potek prešel iz ust do želodca. To naredimo z obrati glave, s telesnimi položaji. Potem so različni pripomočki, s katerimi si olajšamo pitje tekočine, hranjenje. Potem, če to ne pomaga, prilagajamo hrano in nazadnje tudi prilagajamo tekočino. Če pa vse to ne pomaga, potem pa poiščemo strokovno pomoč. Zdaj, pa da gremo malo bolj podrobneje. Se pravi, tako kot sem vam že na začetku omenjala, težave s pozornostjo, koncentracijo zelo vplivajo na kvaliteto hranjenja. Pomembno je, da oseba je v umirjenem okolju, se na tak način lažje nadzira sam potek hranjenja, se pravi velikost, hitrost, vnosa grižljaja.
Položaj, zelo pomembno, čim bolj pokončno, vsaj 60 stopinj. Tisti, ki ne morejo sedeti za mizo, če so na posteli, je res fajn, da so dvigneni. Tudi po končanem obroku, da še nekaj časa so v dvignenem položaju, ene pol urce pravimo, potem pa lahko leže. Fajn je, da se uživa ena vrsta hrane s krožnika naenkrat. Se pravi, ne gre malo mesa, malo solate, pa še malo krompirja, pa vse skupaj v usta, ker je več možnosti, da se bo nekaj od tega nekje zataknilo. Pravi, ena stvar lepo dobro prežvečim in potem pogoltnem. In šele ko pogoltnem, povem, da so usta prazna, sledi naslednji grižljaj. Večkratno požiranje je tukaj namenjeno predvsem takrat, ko imamo občutek oziroma ko hrana zastaja v ustih. Se pravi, da si res praznimo usta, pogoltnemo še enkrat, da v bistvu naredimo prostor za naslednji grižljaj. Potem, kot sem že prej rekla, kompenzatorni položaji. To so položaji, ki v bistvu vplivajo na samo pot grižljaja oziroma požirka. Imajo takojšnji učinek, treba pa jih je uporabljati pri vsakem grižljaju, pri vsakem požirku, ker takrat, ko ga ne, se pravi, pomeni, da smo spet vzpostavili staro stanje in spet lahko pride do nekega zaletavanja. Teh položajev se ponavadi uporabljamo takrat, ko tekočino pijemo. Ne? Kot veste, tekočina ponavadi dela največ težav. To je zelo hitra stvar in se zelo hitro zaleti. Zdaj, kot vidite, tukaj tale prvi je tak zelo, bom rekla, splošno znan. Se pravi, po pitju, ko dam požirek v usta, glavo primaknem proti prsim, se pravi, brada gre k prsim in na tak način požrem, se pravi, pogoltnem tekočino. Na tak način si zmanjšam, v bistvu skrajšam pot požirka, lažje nadzorujem tekočino, ker v bistvu, ko dam glavo naprej, tekočina ne more kar sama iti nazaj, pa v bistvu malo bolj prispeva k temu, da si fizično zapremo grlo, in na tak način zmanjšamo možnost, da bi tekočina šla v grlo in da se nam zaleti. Potem naslednji, ki mu je kar podoben, je v bistvu položaj, pri katerem obrnemo glavo ponavadi ob požiranju v slabšo stran. Se pravi, tista stran, ki je tudi telesno slabša videti, damo glavo v tisto stran in na tak način recimo požremo nek požirek tekočine oziroma grižljaj. Zdaj, nadgradnja temu, bom rekla, je pa nekako združen eden z drugim, se pravi, da glavo damo v desno in nekako navzdol. Jaz pravim, da si, ne v desno, pač v slabšo stran. Jaz pravim, da si pogledamo svoj komolec, se pravi, požirek imamo v ustih, pogledamo svoj komolec in v tem položaju pogoltnemo. Na tak način. Grižljaj tekočino preusmerjam po bolj zdravi strani, si skrajšam verjetnost oziroma to pot, da bi prišla tekočina grižljaj v grlo in na tak način se izognem tudi kašlju. Naslednji, pa v bistvu ne bom rekla to, da je mogoče položaj, ampak način, kako požiram. Se pravi, lahko ob tem, ko pogoltnem tekočino, zdaj recimo ali na ta prvi način, da brado zgolj prislonim naprej na vzgolj proti prsim, ali pa v slabšo stran, po samem požiranju še malo odkašljam. Se pravi, pogoltnem tekočino, ne, da si izčistim grlo. Za vsak slučaj se pravi, da ne bi slučajno šlo kaj v kako napačno luknjo. Ne. Potem, naslednja stvar, se pravi, na eni strani imamo položaje, naslednji so pripomočki. Verjetno veste, da zdaj na tržišču je dostopnih kar veliko teh stvari. Mogoče tile lončki so taki, ki so zelo znani, ko imajo en del odrezan stran. To služi temu, da v bistvu glave ne dajemo nazaj, ampak v bistvu samo lonček obrnemo, ker ko damo glavo nazaj, kaj naredimo, avtocesto za tekočino, jaz pravim. Zleti dol v grlo in se še lažje zaleti.
Potem tukaj so različni lončki z ustniki, nekateri imajo noter še take nastavke, da dozirajo, koliko tekočine naenkrat pride. Ne? Ker če je manjši požirek, je mogoče lažje obvladljiv kot večji, tako da na tak način preprečimo zaletavanje. Potem pa so še recimo neke različne terapevtske žlice, pravimo temu, to v bistvu niso nič kaj posebnega te žlice, razen to, da so malo bolj plitke, kar te prisili, da ne moreš pač nekega velikega grižljaja zajeti žlico. Tako da tudi recimo, če nimate tega, lahko nadomestite to z neko manjšo žlico, pa je ravno tako v redu. Ok, in zdaj, če ne pomagajo položaji, če ne pomagajo pri pomočki, se pa da hrano prilagoditi tako, da jo lažje pojem. Zdaj, a se kdo od vas je soočal, kdaj, oziroma se sooča s temi težavami? Izklopljeni so, veste, tako da... Okej, v redu. Zdaj, jaz sem tukaj naredila nekak pregled nad temi, bom rekla, vrstami hrane, ki mogoče dela največ težav ponavadi. In ta prva skupina je sadje. Sadje, ki ima lupino, pa je recimo na sredi mogoče malo bolj mehko, potem recimo kot je grozdje. Potem imamo tukaj citruse, ali pa pač katerokoli drugo. Kaj lahko naredimo, da sadje še zmeraj uživamo, pa da nas ne bo pač privedlo do nekega kašlja, zatikanja, karkoli. Zdaj, prva varianta je to, da sadje preprosto skuhamo, naredimo iz njega kompot, ne, na tak način je sadje bolj mehko, bolj sočno in ga potem pojemo. Zdaj, če je problem lupina, lupino damo stran in že na tak način izločimo en dejavnik, ki nas ovira, tako da v bistvu lahko pojemo lažje. Druga varianta so smutiji. Se pravi, vržem v nek mikser, pa to zmešam, pa bom rekla, da je še neka taka bolj posvežilna pijača. Zdaj, kar se tiče solate, že prej sem rekla, to je ena od stvari, ki se jo ljudje hitro začnejo izogibati. Veliko krat je razlog sam kis, ker kis veliko krat draži in že zaradi tega privede do nekega kašlja, zatikanja. Zdaj, če res solata povzroča tudi težave zaradi težav z žvečenjem, oblikovanjem grižljaja, naredimo v bistvu neko srednjo pot in to zelenjavo skuhamo in jo lahko na tak način potem lažje pojemo, ker postane bolj mehka, tudi bolj enotne konsistence. Naslednja stvar je kruh oziroma vsi ti bolj suhi pekovski izdelki. Ponavadi si ljudje kar hitro sami pomagajo in sicer na način, da si v bistvu zalivajo s tekočino, bom rekla, ali da si ga namočijo v kavo, ali pa zraven pijejo mleko, karkoli, da kruh prej razpade. Pomagamo pa si lahko tudi tako, da pač kos kruha namažemo bolj na debelo s kakim namazom, na tak način postane kruh mogoče malo bolj sočen, bom rekla, in je lažji, predvsem zaradi manj žvečenja, potem lažje oblikujemo grižljaj. Ta zadnja stvar je pa juha. Juha za kuho tudi veliko krat dela težave, ker v bistvu gre tukaj za dve konsistenci. Se pravi, za kuha je malo bolj gosta, bolj počasna, na drugi strani imamo pa juho, ki je zelo tekoča pa hitra. Zdaj, ta prva stvar, ki je, je ta, da lahko za kuho pojemo posebej, pa potem popijemo, pojemo še juho, ali pa si pripravimo bolj kremne juhe, se pravi, te, ki so malo bolj gostljate, ampak imajo pa enotno konsistenco, se pravi, ni nobenih grudic noter, kaj takega, kar bi znalo zmotiti. Zdaj, če vse to ne gre, pri nas to vam bolj kot zanimivost kažem, pri nas recimo potem v bolnicah tudi bolj, bom rekla, še bolj prilagajamo vso hrano, se pravi, imamo diete, kot so mehka in sočna, to si v bistvu lahko naredite tudi doma z načinom, da je več omake zraven, a ne, da imamo več nekega pripomočka, da lažje žvečimo, oblikujemo, ali hrano pač zmeljamo, lahko pa jo v bistvu čisto pasiramo. Na tak način je hrana bolj počasna, konsistence je enotne, ni je treba žvečiti in lepo počasi potuje iz ust v želodec. Zdaj pa tekočina.
Ok, tekočino, kot sem rekla že prej, v bistvu jo zelo lepo si prilagajamo to pitje s samimi položaji. Zdaj pa, so določeni vrste kapi, nekaterih položaji niti ne pomagajo, zato jo je treba prilagajati na drugačne načine, se pravi, jo zgoščujemo. Zakaj sploh zgoščujemo? Sem že prej rekla, tekočina je hitra, leti, takoj, ko pride v usta, ima že tendenco, da bi letela naprej in če jo rahlo zgostimo, jo v bistvu upočasnimo, se pravi, malo zabremzamo. Druga stvar je tudi ta, da ko je tekočina malo zgoščena, nima več toliko možnosti, da se bo da se razprši, bom rekla, po tem delu žrela in na tak način zmanjša možnost, da bo zletela v grlo in da se mi zaleti. A ne? Se pravi, verjetno poznate, na trgu se dobi kar nekaj zgoščevalcev, to je tako en prah, daš v bistvu noter v vodo določeno količino prahu, zmešaš in se dejansko takoj zgosti. Tekočino zdaj prilagajamo gostoto na različne načine. Ni zdaj, ali da je samo redka, pa pol zelo gosta, so vmesne stopnje. Čeprav se nam ne zdi tako pomembno, ampak včasih čisto, čisto malo, da zgostimo. Mogoče se še na oko ne vidi, da je gostejša, ampak samemu požiranju pa naredi veliko revolucijo. Recimo, to je gostota nektarja, gostega soka po domače, tako kot je recimo breskov gosti sok ali pa jagodni gosti sok. Če tekočino zgostimo na to gostoto, dosti krat preprečimo samo zaletavanje. Ker zgleda, da se tekočina vseeno toliko počasni, da je lažje obvladljiva in na ta račun potem lažje požiramo. Potem, če to ne gre, lahko gostimo na stopnjo medu in nazadnje tudi na puding. Zdaj tukaj imate tele žlice, so ponazoritev, kako hitro teče žlice, kot vidite, iz pudinga gosti. V bistvu sploh ne gre dol iz žlice. Je pa pomembno, da ko tekočino zgostimo, da jo tudi popijemo takoj. Ker dlje bo ta tekočina zgoščena spala, bolj bo postajala gosta. Se pravi, tudi če smo jo recimo zgostili na neko stopnjo gostega soka, če bo to stalo dlje časa, bo na koncu nastal puding. Ne? In to v bistvu ni bil naš cilj, tako da ponavadi se zmeša sproti, da je sveže in se to popije. In v bistvu, še na koncu, zdaj pomembno, tako kot sem že prej rekla, če ne pomagajo položaji, pri pomočki in vse te prilagoditve, je zelo pomembno, da poiščete pomoč nekega strokovnjaka. In to je to z moje strani. Najlepša hvala za tole predavanje. Čakajte, koliko imamo zdaj le še? Odšteva, minuta 43. Super, super, super. Tako da lahko jaz, lahko se tudi že zdaj mogoče kdo prijavi za kakšno kratko vprašanje, ampak bi bilo mogoče res bolj, da se pač odjavimo pa še enkrat prijavimo, ne? Da bomo videli. Tako da, ker sem jaz tole poslušala, sem seveda razmišljala tudi vse, pa imam ene par vprašanj, tako da upam, da jih ima tudi še kdo drug. Na vsak način je bilo meni, no, vsaj zelo poučno oziroma sem zvedla stvari, ki jih prej nisem vedla. No. Tudi kako kakšne so sploh težave in kako se jih da rešvati. Ne. Mogoče za začetek to, kako, a je pametno, da pijemo pa jemo, ne vem, da mislim istočasno, da imamo recimo dva grižljaja, pa enkrat popijemo vmes, ali je boljš, da ne? Ja, zdaj to je v bistvu čisto odvisno. A ne? Nekaterim osebam pomaga, da v bistvu, ker je recimo, če je problem, da je manj sline, da težeš večji, pomaga, da popiješ zraven in si na tak način zmehčaš. A ne? Zdaj, če je pa težava recimo v bolj občutkih, se pravi senzoriki tukaj